vse to bo treba plačati, ne? Pač vse te, če boste izgubljeni. Kje so tisti projekti, kje so tisti deljeni proračuna, pa pač mestnega financiranja, ki bi jih absolutno pustili pri miru in kje bi morda imali za to, da bi te, ta premik od te smeri, ki ste jih omenili, financirali za nekaj drugega časa? Mogoče bi na kratko razdelila projekte na dva dela. Se pravi tiste, ki se jih lahko z relativno majhnimi sredstvi izpelje. Tukaj naj omenim samo okrožne linije, avtobusne linije, kar se tiče bolj hitrega in pa učinkovitega prevoza, tako nas meščanov, kot tudi tistih, ki dnevno prihajajo v Ljubljano. Druga v ta kontekst sodijo tudi kolesarske steze. Glede ureditve praznih prostorov, ki so na voljo za prostore namenjene otrokom, torej za varstvo, zopet sodi v ta kontekst, v ta segment, ko se lahko z minimalnimi sredstvi, ampak z voljo in z razumom, da marsikaj rešati. Drugi del je pa tisti, kjer bomo, kot poudarjeno, pripravili projekte, da jih bomo lahko prijavili za evropska sredstva. Zakaj? Več kot očitno v tem mandatu oziroma v mandatu in pol prejšnjega župana tu ni bilo interesa, zato ker je to vrstne projekte potrebno voditi zelo odprto, pregledno, transparentno in ne moreš sam naprej izbirati željenega izvajalca. Torej evropska sredstva, druga pa pridobivati tam, kjer bo potrebno, se pravi, če bo potrebno, mora biti tudi kaj za zadolževanjem, vendar pa pri Evropski banki iskati torej kredite, ki so tudi poceni. Predvsem tu mislim na projekte, ki jih izvajajo mnoga mesta po Evropi in so trajnostno naravnani, zakaj jih ne bi ta sredstva privabili tudi v Ljubljano. Tukaj sama vidim možnosti, veliko možnosti. Mene zanimajo dve stvari in sicer, kakšno je vaše mnenje oziroma stališče do zapisa zlatega fiskalnega pravila v statut mestne občine Ljubljana in koliko ocenjujete, da je bili stroški izvedbe samega tirnega prometa v Ljubljano in odkje bi dobili denar? Včeraj je bilo namreč govora, če se ne motimo, 800 milijonih evrov. Hvala tudi za to vprašanje. Sama nimam nobene težave, da ne bi zlato fiskalno pravilo zapisali tudi v dokumente v mestni občini Ljubljana. Pravzaprav sem že sama povedala, da je fiskalno pravilo, da porabiš toliko, kolikor imaš. To je zlato pravilo ne pri samo pri državi, pri lokalni skupnosti, ampak najprej pri naši lastni denarnici. Druga stvar v zvezi z uvedbo tirnega prometa, tukaj gre gotovo za sodelovanje, nedvomno je potrebno sodelovanje za državo, se pravi v tistem delu, kjer je infrastruktura v lasti države. Druga stvar je pa, verjetno vas zanima, sam strošek izvedbe in pa uvedbe tramvaja, torej tirnega prometa v tem kontekstu. Lejte, to ni projekt, ki bi bil znanstvena fantastika, to so zelo realno izvedljivi projekti, seveda ne v enem mandatu, vendar pač v nekoli daljšem obdobju. Ko sem se zanimala v zvezi z samimi cenami, se kilometer tirnega tramvaja, torej tirnega prometa v Ljubljani nekje bi prišel med 8 do 15 tisoč evrov, seveda odvisno od tega, kakšno vrsto bi uvedli. Ali gre za dvotirno ali enotirni projekt kot tak. Seveda v tej ceni so štete tudi postaje in podobno. In če zdaj pogledamo na nekatere druge projekte, je to zelo realno izvedljivo. Vi ste, vsi skupaj smo pa lahko brali in spremljali obisk Evropskega komisarja za regionalni razvoj, Johannesa Hana. Jaz sem vesela, da sva midva v času predsedovanja Evropski uniji zelo sodelovala, on kot minister za znanost z Avstrije, jaz kot slovenska ministrica in je sam poudarjal, da je evropskih sredstev za trajnostno naravnane projekte precej. Mogoče bi samo še... Izvolite, ja, še glede tehničnih stvari mogoče bi rekla. Je pa tudi moj cilj, ravno eden od podžupanov bi imel za nalogo ureditev in pa optimalno ureditev prometa v Ljubljani.
kot dnevno nalogo. Tukaj bi samo dopolnil problem 5. in 10. koridorja. To je v bistvu koridor, ki se križa, zelo pomemben železniški koridor, ki se križa na področju mesta. In Ljubljana je vsa leta stran od teh pogajanj in tukaj dogovorov. To se pravi, tisti, ko zelo podražuje to zadevo, je pravzaprav odsotnost tega dialoga, odsotnost tega, teh informacij in ves čas se izpostavlja, ker država ne nadismo, mi posebne moči. To absolutno ni res. To je teritorij Ljubljane, tukaj v bistvu oba koridorja posegata v privatno lastnino, v lastnino mesta in prepuščanje tako pomembnih stvari, kot je konkretna naložna dolina, nič v pripravi teh tras, ne razumemo odstopanju od dialoga, je nerazumno. In tukaj iz tega izhajajo dosti krat informacije, kako je to vse z blaznim dragovi, vse ostalo, čeprav za tem tudi interes Evropske unije in sredstvo z tega naslova, ampak ti naslovi se zaradi tega, ker Ljubljana ne se dovolijo pri tem, v bistvu ne črpajo, ne uveljavljajo in koridori stojijo, kar pomeni veliko škodo za Ljubljano in za celo državo. Istočasno bi pri uvajanju tirnega prometa nam povedal še to, da v tem je velika tradicija Slovenije. Slovenija je, mi smo že imeli tramvaj, dobro veste, leta 1900 smo ga dobili, 1957 so tramvaj nerazumno izločili iz javnega prometa. Razvoj je šel odlično, spolj v zadnjih letih mreža blazno razrasla in mi smo bili sposobni vse delati za tramvaj. Tudi zdaj bi bilo tako, se pravi, za mestno, primestno železnico so sinergije, gospodarske sinergije, znanje v Sloveniji nakopičene in iz tega naslova bo prišlo do veliko novih delovnih mest. Tukaj se bodo pojavili kvalitetni krediti in podpore, tako da Slovenija v tem pogledu bo živela v ne celovitem, kvalitetnem razvoju in sredstva, ki bomo potrebovali za to vrstni razvoj, vidimo tudi iz tega naslova. Hvala lepa. Karkoli, kadarkoli, pokličte, pišite nam, sicer pa www.mojce.slardoginar.si za še dodatne informacije. Lep dan.